da so tam. Investicijsko zavarovanje Flex za odrasle. Lahko do konca meseca sklenete s posebnimi ugodnostmi. Flex za odrasle iz zavarovalnice Triglav. Dobar večer, prav lepo pozdravljeni v tokratni oddaji Minuta za kulturo. Naš nocojšnji gost je vedno dobrodošel in lepo vabljen Jože Sevljak, pisatelj, tudi naš sodelavec, vedno prijeten sogovornik, pozdravljeni v našem studiu. Lep pozdrav, ja, hvala za prijazno predstavitev. Razlog, da ste se nam nocoj pridružili, je tale vaša nova stvaritev, novi roman, ki ste ga pred kratkim izdali. In to je roman z naslovom Levkup, Levkup. Ga bom jaz pokazala, tako taka reprezentativna ovojnica je, ne? Nekako, kdaj je izšel? Ja, ta roman je še čisto topel, pred nekaj dnevi pravzaprav, tako da se še malo kadi iz njega. Se kar vidi, ja. Kot sem rekla, tale naslovnica je taka reprezentativna, na nje je narisana tovarna. Mogoče bi kar za začetek malo povedala tisto, kaj je tista rdeča nit tele zgodbe. Ja, rade volje, no. Ta roman je nastal na podlagi dolgoletnih opazovanj, premišljevanj. V glavnem pa zato, ker me te krivice, ki se zdaj dogajajo, izredno bolijo, izredno prizadevajo, ko vidim, kaj se dela s premoženjem, kako se lastnini, kako propadajo tovarne, kako ljudje zgubljajo delo, svoje dostojanstvo in so pravzaprav prepuščenjeni grozni stihiji, ki ni konca ne kraja. No, lani sem napisal oziroma izdal pesniško zbirko pesmi Jeze in upora, kjer sem to problematiko na ta pesniški način upodobil. Letos pa ta roman, ki je pravzaprav iz tega časa, čisto iz tega časa. Ne? Nekatere stvari boste videli, so se dogajale lansko leto, ne? So aktualne. In kar je pomembno, moram podariti, ta roman sem posvetil Zagorski dolini, njenim ljudem, tej pokrajini, ki jo imam rad, ker sem tudi nekaj časa živel in delal in ljudi spoznaval in sem se izredno dobro počutil in tu tudi ustvaril svojo družino, kar je zelo pomembno. Se je za mene osebno. Ne? Se pravi, vaša žena je Zagorjanka. Zagorjanka, konkretno Kisovčanka. Ja. Jaz pa sem bil vedno nekako vezan na te kraje. Saj sem imel tudi strica rodarja tukaj, ne? In sem zahajal še prej, pred leti še. Skratka, to sem pa rekel, naj bo za Zagorsko dolino poklanjam, da se vsaj malo odolžim, zato, ker mi je ta dolina dala. In dala mi je veliko. No, ker sem jaz Zagorjanka, potem se vam lahko tudi zahvalim za to darilo, ne? Nekako, če greva skozi celotno zgodbo, na začetku zgodba res, saj jaz jo tako doživljala, nekako se mi je kar cmok nekako v grlu nabiral, ker res glavni junakini Ireni se res na glavo nagrmadi toliko problemov, da je res že kar precej tragično vse skupaj, ne? Kako ste vi recimo nekako si zamislili celotno to tragiko recimo, ki jo je doživljala? Ja, tako sem nekako razmišljal oziroma ta ustvarjalna nit me je peljala v tej smeri, da kadar se dogajajo hude stvari, ne, se začnejo nenadoma grmaditi ena na drugo. Ne. Ko ima Nikoli hudič ni... mlade, jih ima ja, veliko, ne, to tako se dosti krat rečemo. Tako je, kot tako pravijo, ja. No, in jaz sem pa hotel s to Ireno
pokazati neko neverjetno vitalnost, upornost te ženske mlade samohranilka, se pravi, ima dve deklici, ki jih je treba pač preživljati, bolno mamo, potem še težave z bivšim možem in tako naprej. Pol pa še vse te težave okrog zaposlitve, okrog njenega dela. Ampak ona, to sem jaz pri njej zasledoval, je neverjetno, bi rekel, uporna, ustvarjalna, ne da se, ne? Mm-hmm. Ona je borka. Zelo močen karakter, ne? Ja, odločen. Jaz sem razmišljala, če bi bila jaz v njeni vlogi, ne vem, po moje bi se že sesula, ampak ona je bila v bistvu trdna, ne? Ja, tako, no, jaz sem tudi iz tega izhajal, recimo, zagorski človek, ne? Rudar, vajen težkega dela, težke borbe pod zemljo, ne? Je bil vedno nekako ponosen človek, uporen, ni se dal, ne? In Irena, moja junakinja, je potomka teh rudarjev oziroma teh ljudi. Njen dedek je se bojeval tudi tu in je nekako v sebi si začrtala, ne bomo se prepustili, ne bomo se dali. Čeprav je zgodba potem taka, kot je, tudi do tega stečaja pride, ne? Uh-huh. Ampak vseeno je ostala lik, kakršnega sem si jaz nekako začrtal. Vse pa seveda rešuje in tudi tokrat ljubezen. Ljubezen je eno najboljših veziv na tem svetu in rešitev. Uh-huh. No, bova do tega še prišla, ampak mogoče bi zdaj prebrali tisti odlomek, ki ste si ga zamislili, ki je nekako reprezentativen ravno za to situacijo, ki ste jo sedaj opisali. Tako je, ja. Nekako ponazarja tudi ta naslov, ki sem ga dal, Levkup, Levkup, ker se hotel malo povezati to tradicijo uporniško, ne, in sedanje. Torej, dogaja se stvar v tovarni, oziroma to je neka šivalnica, ne, tekstilna. Tekstilna industrija. Ja, takole se začne, sredi pač tega poglavja. Ob desetih, ko so šle na malico, so lahko na oglasni deski prebrale obvestilo. Obveščamo vas, da se bo izplačilo osebnega dohodka prestavilo v naslednji mesec. Prav tako bomo kasneje izplačali tudi dodatek za letni dopust. Zaradi konsolidacije poslovanja je lastnik prisiljen podvzeti še naslednje nujne ukrepe. Prvič, določena bo nova norma, zmanjšani bodo potni stroški, malica se ne bo štela v delovni čas, zaostrila se bo delovna disciplina, o vseh spremembah bodo zaposleni natančneje obveščeni v naslednjih dneh uprava. Na dvorišču so skupine delavk burno razpravljale o tem, kar so pravkar prebrale. Glede na ukrepe, ki so se še predvidevali in se je v mestu veliko govorilo o njih, so bile prepričane, da to ni vse in da glavno šele pride. Nenadoma se je v eni izmed skupin zrušila delavka. Kakor peresce je zanihala in zlezla skupaj. Če je sosede ne bi prestregle, bi udarila ob tla in se grdo ranila. Nastala je panika. Ko je Irena videla, kaj se je zgodilo, je takoj priskočila na pomoč. Odpela ji je vrhni gumb pri halji, jo lahno udarjala po ličkih, da je počasi odprla oči. Bila je prsteno bleda. Potne kapljice so ji stale na čelu. Začudeno je gledala okoli sebe, ker ni vedela, kaj se je zgodilo. Pokličemo zdravnika? Je vprašala Irena. Ne, ne, je zmedeno zajecljala. Malo mi je slabo, pa bo že bolje. Od nekod se je vzela valpetka. Kaj pa imate? Je grobo odrinila nekaj delavk in se zagledala v tisto na tleh. Alo, dovolj je cirkusa, je grobo rekla. Gremo na delo. Takrat je Ireni prekepelo. Bilo je vsega dovolj.
Zaradi bolne matere, ki nemočno leži v bolnišnici, ona pa ne more za njo dobiti niti ure dopusta. Zaradi brezdušnega odnosa nadrejenih, poniževan, šikaniranja, ko delavec ni nič ureden. Zaradi valpetke, ki je hujša kot birič. Zaradi tatov, ki nekaznovano kradijo skupno premoženje. Zaradi napovedanih odpuščanj. Zaradi takih, kot je Dane, ki ni nič sveto. Kje so bili ti pobalini, še rodili se niso, ko je njen dedek prelival kri, zdaj pa bi pljuvali po njegovem grobu. Ne, tega si ne bo več dovoljevala. Ne bo več upogibala hrbtenice. Ne bo spuščala pogleda pred njimi. Ne bo se poniževala. Slovenski delavec in delavka imata svojo čast in poštenje. Imata svoj ponos, ki ni na prodaj. Nikdar in nikoli. Povzpela se je na klop, dvignila v zrak roki in pozvala svoje sotrpinke, naj se uprejo temu, naj pokažejo, kdo in kaj so. Pritekel je sindikalist, suhljat dolgin z orlovskim nosom. Vlekel je Ireno nazaj, govoril je, naj neha. Sindikat, da je z njimi, zdaj bi jim vsaka taka akcija samo škodovala. Sploh je treba počakati, preštudirati situacijo, zavzeti stališče. Nekaj rok se je stegnilo po njem, zahtevalo naj neha on in se umakne. Že doslej ni bilo nič z njim. Kaj pa je sploh naredil? Samo plačo je vlekel, se pajdašil z upravo, se lizal zdaj z enimi, zdaj z drugimi. Ti časi so minili. Ko so iz pisarn pokukali gospodje iz uprave, se je oglasila pesem. Iz mnogih grl je privrela, vse bolje naraščala. Zaplavala je čez dvorišče, povzpela se je na strehe in drevesa, bučna in zanosna. Le v kup uboga gmajna, heja, hejo. Od nekod se je pojavila slovenska zastava in zavihrala nad razžarjenimi obrazi. V ritmu pesmi so se dvigale pesti, sprva posamično in plaho, potem vedno bolj smelo. Valovila je množica in si dajala duška. Odprli so se jezovi zatajevane jeze in obupa. Na površje so priplavali gnev in prezir do takega življenja, ki si ga niso zaslužili. Kakor v sanjah je Irena videla svoji deklici, ki se zvenci cvetja na glavi lovita z metulji in ji tečeta v objem. Njeni ljubi deklici. Na tovarniškem oknu je počilo steklo. Šipa se je v trenutku razletela na tisoče koščkov, da je zaškrtalo pod nogami. Nastala je zmeda, koraki so zaplesali, nožica je nevarno zanihala. To bi bil ta odlomek. Ja, tale odlomek res mislim, da zelo slikovito prikazuje ravno to situacijo, ki je danes v Sloveniji v mnogih tovarnah. Nekako je to to, ne? Ja, poskušal sem, ne, nekako bolj s temi dramatičnimi potezami postaviti delavca v središče, pa da bi se prebudil, ne? Uh-huh. Da ne bi ustrajal, mislim, iz nekega, kaj jaz vem, iz neke bojazni. Samo vse bi tišal jezo in vse, ja, ampak... Ja, pa da bo tiho. Treba je to povedati, ne? Uh-huh. No, jaz verjamem, da je verjetno ta situacija, ki se trenutno v Sloveniji dogaja, je tisto, kar vas verjetno boli. Vam je bilo kaj lažje, ko ste to zlili na papir? Ja, res je. Imate prav, nekar nekako mi je odleglo. Ne? Čeprav to še ni nobena rešitev. Ne? Morda je samo nek prikaz, kako bi lahko, kako naj bi tudi delavci reagirali. Ampak jaz sem dal iz sebe to, jaz sem se nekako očistil in začel verjeti, da bodo morda delavci vse posod, ne, vendarle stopili skupaj
in zahtevali zase pravice, ki jim grejo. Nič več in nič manj. Njihove pravice. Zdaj se ne gre za to, da bi imeli nekaj več, kar do česar niso upravičeni. No, sej, za reševanje gospodarske situacije v Sloveniji je res potrebnih več stvari, ampak je to tisto tudi, kar bi bilo pomembno, da bi delavec nekako se postavil zase. Tako je. Mogoče, če greva še k nadaljevanju zgodbe, kot sem rekla, od začetku res veliko slabih stvari, ampak nekako se pa začnejo kazati tudi tiste svetle lučke sem ter tja, začneš videti, da se bo mogoče zgodba le odvila na bolje. Irena ima recimo tudi družino, tudi sorodnike, ki isto je ob strani, se pravi strica in teto. K njim gre dosti krat tudi na obisk. To je nekako tista prva svetla točka, ki sem jo jaz začela videti. Sej mogoče pa bo mogoče Roman vseeno imel srečen konec. Se pravi tudi tisto je To je pomembno, ne, da si tudi pomagamo med sabo tudi v kakšnih takšnih slabših situacijah. Tako. Tudi ta prijateljica Ida, naprimer, je ena svetla točka, čeprav na koncu obe nekako ostanejo brez zaposlitve. No, zdaj sem mogoče že preveč povedala. Stalo bojo še potem bravci, lahko sami kaj prebrali. Mislim, pravilno ugotavljate, ja, včasih mi tudi pravijo bravci, da sem preveč črnogled, ne? Morda je preveč stvari naenkrat. Ampak ta Irena, ta moja junakinja je sposobna premagati marsikaj, ne? In se ona nekako krepi, kot sem že prej rekel. Vendarle, vsej stvar teče tako kot teče, tako kot se pri naših podjetjih tvarnah zdaj dela, tudi včasih do žalostnega konca, ampak vendarle ta luč, ki ste vi zasledili tam, ne, vedno bolj sije in bo na koncu tudi nekako presijala vse te žalostne dneve in tedne in mesece in morda se bo odprlo. Ne. Jaz se skreno verjamem, da se bo odprlo in da bo nek drug čas nastopil nek srečen čas, ko bomo spet zadihali tako, kot moramo zadihati, ne? Svobodno, ustvarjalno, srečno, da bomo drug z drugim prijatelji, da se ne bomo kregali, ker mene to tudi mogoče v tem romanu malo poudarjam, ne? Boli ta silna razdvojenost v slovenskem narodu, ne? Da smo pravzaprav razdeljeni na dva dela. Ne? En ta in njebene sinhronizacije ni. Ne? In da je treba to enkrat pozabiti, preideti ta čas ne? In ustvarjalno naprej, z roko v roki. Ne? Predstavniki take in take opcije morajo sodelovati. Še življenje je že to naredilo. Ne? Jaz vidim v naših vaseh tam, ker sem doma, so se že vse pomožili med seboj, ne, in prepletli, zdaj ni več dveh taborov. Je en sam tabor, ne, ljudje. In to bi rad, tudi to se hotel nekako, ne, napisati, da ne bi bilo tega razdvajanja. To je zelo škodljivo za nas, ne. No, te ženske v tovarni so na tem mestu, ravno v tem odlomku, ki ste ga prebrali, stopile skupaj. Tako, tukaj spontano, ne, tu ni noben tak, bi rekel, načrtovan upor se zgodil, ne, to je spontano. To je elementarno, ki je v človeku, ko vid, ko je enkrat pritisen do dna, do tal, takrat mora eksplodirati, ne, ali pa, ne vem, se zlom, ne. No, jaz sem bila prepričana, preden se je ta dogodek zgodil, da se to ne bo zgodilo, da bodo stopile skupaj, ker nekako, kakor jaz vidim Slovenca nekako, oziroma slovenski narod, kot ste tudi sami omenili, so razdvojeni, nekako so introvertirani, tišijo probleme, jezo v sebi, ampak ven pa kar ne pride in tudi mogoče v takšni situaciji, če bi bila v realnosti, vprašanje, če bi
potegnili z Ireno, ne? Ja, imate prav, ne? Človek mora biti nenehno v gibanju, ne? Ne sme obmirovati, ne sme zaspati na nekem nivoju, pa nič več, ne? Vedno, ampak vedno na višjem nivoju, vedno bolj, bi rekel, prepleteno s preteklostjo tudi, ne? Mi preveč pozabljamo, da recimo vsaka generacija, ne? Vsaka nova generacija ne začenja čisto znova, ne? Vedno, kot pravijo znanstveniki, sociologi, na ramenih prejšnje generacije, ne? In to je treba, ne da smo, ne vem, sami sebi namen, da smo zadostni, da smo mi prišli na oblast, ne? Zdaj od tukaj naprej se pa šteje. Prej so bili oni na oblasti in se v tem štelo, zdaj bo prišla še neka druga garnitura, bo od takrat naprej se štelo. Ne, to je treba graditi in upoštevati vse te pozitivne stvari, ki so se zgodile. Res je, ja. In jaz tudi upam, no, da bo tudi med Slovenci nekako prišlo do te prave povezanosti enkrat v prihodnosti in da nas res čakajo malo boljši časi. Mogoče, če se še posvetimo samemu pisanju. Roman je nekako hitro berljiv. Jaz sem ga zelo hitro prebrala, zgodba je zanimiva. Koliko časa pa je nastajal? Ja, nastajal je kar nekaj časa, nekaj mesecev, moram reči. Čeprav sem to zasnovo nosil že prej v sebi. Ne? Ni to, kar da bi zdaj pa sedel, pa bo začel nekaj pisati, pa nisem še pol ure prej vedel, kaj boš pisal. Ne? Tako, gneteš nekaj, ne? Nekako greješ se v neki misli, ki si jo ujel. Aha, tole bi pa bilo, to bomo pa to razširili, to bomo pa to. Ne? In sprva sem jaz to stvar prej zaključil. Ne? Hotel sem eno krajšo zadevo. Ne? Potem to žena Jožica prebere, ona je moja prva kritičarka, ne? Prebere, pa hčerka tudi Maja. Pa prav, veš kaj, ampak ti metle nekaj manjka, ne? Se rekel, ja, vse je vse, to, kar sem hotel povedati, ne? Da je treba upreti se. Ne je rekla, človeka enostavno sili naprej. Ravno tale konc, ki sem ga prebral, ne? Sem jaz prvotno zaključil, ne? Da je zaškrtalo, da je steklo zaškrtalo, ne? In da si pa vsak lahko zamišlj, kaj je, je upora, je revolucija, ali kaj je, ne? Ampak je rekla, ne, od tu naprej še nekaj manjka, ne? In pol sem pa razvil celo zgodbo še naprej, ne? Se pravi, da je potem res nastal tak... Ja, je pa roman taka zadeva, da moš kar paziti, imaš več oseb, ne? Vse morajo biti, ne smeš nobene zgubiti nekjer, ne? Časti se zgodi, da je kakšno kar zmanjka, ne? Ni več. Ja. Muca po papa, lahko da rečemo. In potem greste brati nazaj in dobite, da jo ni. More biti, ne? Vse se more na konc izideti. Vsaka oseba nekako mora imeti nek tako, zaključek ja. Tudi v zgodbi, ne? Vi kar več različnih žanrov pišete, veliko stvari nastaja izpod vaših rok. Kateri žanr pa je tisti, ki vam je najbližje? Ta krajša prozna dela ali pesmi ali roman, kaj tisto, kar vas najbolj privlači? Veste, da prav zanesljivo, natančno niti ne vem. Ne? Poskušam marskej. Začel sem s pesmimi. Moje prve stvari so bile pesmi. Ne? Pa tudi takrat že kot pionir, ko sem objavljal v Pionirju, ne? Sem že napisal kratke črtice. Ne? Pa tudi ilustriral sem že sam takrat. Skratka, vse posod sem se... No, kasneje sem se vrgal še na prozo, predvsem na, na te krajše stvari, ne? Na kratko prozo, ker se mi zdi, da v kratkem povedati nekaj, da je to kar, bi rekel, velik napor. Ne, ne moreš kar tako. Ne? In nek kritik na radio Slovenija, Marko Golja, mi je v neki recenziji zapisal, da dobro obvladam te krajše stvari. Ne?
da znam nekako prisluhniti tej situaciji, pa narediti tako, da zagrabiš zadeve in medija res, ne? Uh-huh. Se pravi, tam nimaš veliko možnosti, da boš na dolgo leko zgodbo. Je moraš s tremi, štirimi stavki umestiti, ne? In to mi nekako priznavajo. Tudi, ko sem dobil nagrade, so mi kritiki prav to priznali, ne? Da je to neka moja oblika, se pravi neka prepoznavna oblika, da znam z malo besedami povedati čim več. Sploh jaz nisem ljubitelj mnogih besed, ne, v literaturi. Tako jaz sem že, da on se zelo zgovorna tle pri vas. Ampak v literaturi, v pesmih, če pesem dolga tri liste, je zame to poplava besed. Ne? Jaz tudi ne moram brati tako pesem. Ne? Jaz pravim, čim manj, govor pa tis dobro. Ne? No, tudi večino ljudi je verjetno tako, da radi preberejo bistvo, ne? Da nekako nekega tako, dolgovezanja tako. Nimajo najbolj radi verjetno. Ne. Jaz pravim, besede so preveč dragocene, ne? Da bi mi razmetavali z njimi. Ne? To je dragocenost in dajmo jo čuvati za res izbrane trenutke. Ne? No, kaj pa glede tega romana, prej ste že omenili vašo prvo kritičarko ženo in potem hčerko. Kaj pa odzivi drugih bralcev, ki so jo že prebrali? Moram reči, da zdaj kakšnih silnih odzivov še nimam, ker je res čisto nova zadeva, pravkar je šla. Nekaterim prijateljem sem jo posodil oziroma podaril, ne? In začudijo se pač, ti si pa kar ustvarjalen, a 18. knjiga je že, aha, ja. Ne vem, nekateri še niso prebrali, nekateri pravijo, ja, ti veš, je kar močna zadeva, veš. Ampak to so take, bolj lahko bi rekel, vljudnostne besede. Pravih kritikov pa še, odziv pravih kritikov pa še nimam, ker ta še ni zunaj. Pravzaprav je predstavitev te knjige danes. Ne? No, super, sem vesela. Ja. Pa menite, da takole, ko ljudje pohvalijo, da niso najbolj iskreni, da to rečejo iz vljudnosti? Ja, različni so, veste, jaz tako jemljem, ne? Ne morejo vsi se spoznati na literaturo, niti ni treba, da jo vsi berejo. Ne? Nekateri jo pač iz vljudnosti preberejo. Nekaj pa je res takih, bi rekel, sladokuscev, ki res ne, z nekim namenom, z nekim občutkom prebirajo zadeve. Pa jaz vse spoštujem in upoštevam. Vsak po svoje reagira, ne? Niti ni moj namen, da ga bom jaz posiljeval s tem, ne? Zakaj? Če pač mu ni potreba, ni treba, ne? Bo pa kaj drugega delal, ne? Sej, pa, kaj jaz vem, pogovarjal se pa pev, ali ne vem. Skratka, jaz spoštujem vse vrste bralcev, ne? In edin, če bi nekdo pač tu knjigo zalučil, kaj nekam na odpad, bi mal čudno gledal, ne? Drač pa, sprejemamo vse. No, zanima me, vedno, ko imava takole intervju, vas vprašam, če kaj novega nastaja, pa vedno rečete, ja, pa ne vem, mogoče bo kaj ali ne, imam že malo dosti včasih. Kako je zdaj? Kakšna je zdaj situacija? Ja, jaz, Spanina, bi kar tako preključil se spet tem ugotovitvam. Čeprav zdaj pa lahko rečem, da imam že napisanih nekaj stvari, mislim, da jih je 6 ali 7, predvsem mladinskih del, tako da jih lahko pač pošljamo založbo, kadarkoli. Vse hecam včasih pa rečem ženi, veš, tudi če zdaj danes umrem, se nekaj lahko vi to še 6 let izdajate, ne? Je še toliko materijala. Ja. Je pa, no, to bi pa rad povedal, ena knjiga, to je knjiga spominov, naslov je Srečanja, ki je več, kjer sem popisal srečanja z znanimi slovenskimi kulturniki, ustvarjalci, politiki,
srečanja, s katerimi, ki sem jih imel v toku svoje poklicne karijere. Ne? Mislim, da jih je 74 takih ljudi upisanih srečanja z njimi. No in med njimi, ne povem, ker smo na Zagorski televiziji, ne, so popisana tudi srečanja z Zlatkom Korošcem, z Nandetom Razborškom, z slikarjem Kopitarjem, Leskoškom in še z nekaterimi, tudi z mojimi prijatelji literarnimi, dediči iz Zagorja, kjer smo se pred leti zbrali skupaj. No, tudi zaradi tega sem hvaležen Zagorski dolini, da sem jaz takrat ponovno nekako začel sploh pisati. Ne? Ko sem prišel sem in smo se zbrali s temi prijatelji, Lakovič, Garantini, Palčič, Zboršek, Kopitar, ne, sem že rekel. In smo takrat ustanovili to društvo dediči. In takrat so mene nekako spet animirali, da sem segel po peresu. Prej sem že par let malo abstiniral. Ne? Ker človek rabi... Zaljubljen, pa nisem v časa. ja, človek rabi kdaj kakšno spodbudo. No, tudi ta knjiga je v založbi, čaka se, če bo denar. In če bo, bom zelo vesel, da bi šla, ker so to drobci spominov na te čudovite ljudi, sem jih poznal in imel srečo, da sem z njimi delal. Ne? No, verjamem, da je verjetno vsako srečanje bilo nekaj posebnega. Ne? Kaj pa pravljice? Te so nastajale predvsem zaradi vnučka. Koliko je sedaj star? Ja, vnuček je star 5 let pa pol. Zdaj je zadnjo leto hodil v vrtec, se bo pripravil za osnovno šolo. Moram reči, da je nekako, bi rekel, znanstvenik. On je tam pri cici biologih, proučuje razne živali in je zelo, moram reči, načitan in me vse sorte popravlja, prav dedi, veš, to moraš pa takole. Zlasti pa zelo vešč računalnika, ne? Kar je sicer dobro, pa po drugi strani pa tudi ne. Je preveč noter. Ampak zna vse delati. Je bolj več, kaj jaz. Ne? Ja, pri teh otrokih je kar tako. Ne? No, zdaj za pravljice je mečken že nekako že preraslo to. Ne? Če mu hočem zdaj še kakšno pravljico povedati, prav dedi, dej raj kaj od živali, pa od kakšnih dinozaurov, pa izkopavanja, pa take stvari, ne? Znanstvene. Aha. Tako da je že malo preraslo to. No, pa mladinski stopno. Romani potem, ne, bojo sledili. Zdaj bojo pa že kakšni drugi, ja, romani. No, super. Ja. No, ker danes žrebanja ne bom jaz pred koncem tega najega pogovora prebrala še enkrat nagradno vprašanje iz prejšnje oddaje. Nagradno vprašanje ETV in založbe ved, seveda. Je esejist, profesor, pravnik, akademik, tudi politik in avtor zbirke aforizmov Pavlihizmi in slična čivkanja brez Twitterja. Kdo to je? To je vprašanje. Prvi žrebani bo prejel knjigo založbe Ved poslušalec, avtorja Bojana Bizjaka in stopnici za kino Zagorje. Drugi žrebani bo prejel knjigo Zgodbe knapovske godbe in stopnici za kino Trbovlje. Tretji žrebani pa bo prejel slikanico Nosorog Jan je hotel leteti. Vse odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV Loke pri Zagorju 22412 Kisovec ali pa po elektronski pošti na etv@elektropon.si do 1. oktobra. No, tole je bilo še enkrat nagradno vprašanje za naslednji teden. Žrebanja, kot se reka, danes ni, ampak vseeno je bil prijeten pogovor. Jože Sevljak, kot sem že na začetku dejala, vedno prijeten sogovornik. Hvala za vaš obisk, da ste nam predstavili tale vaš novi vroči roman. Ne vroči tako, ampak še vroči, da ne bodo narobe razumeli. Ne? Ja, tako je. Seveda vabljeni še kdaj ob kakšni priložnosti. Lepa hvala za vaše povabilo in veliko uspehu in dobrega vaši televiziji. V četrtek je v Zagorski knjižnici svoj knjižni prvenec, avtobiografski roman z naslovom Nihče, predstavil Zagorjan Mehmedalija Alić. Z njim se je pogovarjal Igor Gošte, za kulturni program pa je poskrbel Jure Tori. Avtor knjige je v 3 sklopih predstavil vsebino knjige.
Predstavil je svoje otroštvo v Bosni, težave s pridobitvijo državljanstva v Sloveniji in tragedijo v Hudi jami in Srebrenici. Meh medalja po vsem, kar ste preživeli, je tale knjiga pravi balzan, tudi zaradi tega, ker je to ena najbolj branih knjig v Sloveniji, pa tudi najbolj prodajenih knjig v Sloveniji. Hvala. To je bil moj cilj, da to je pismo človeka, človek, tako te rekel Boštjan. Moja želja je bila res da pride u ruke preprostega človeka, tistega ko želi razumjeti ta svet, za pošteni del ljudi, tisti pač kod tega noće sliša, tu ne bojo prebrali. Ne? In tisti, ki tega, kar ste zapisali v tej knjigi, nočejo slišati, se mi zdi, da jih tudi danes na predstavitvi v Zagorju ni bilo. Danes sem v domačem kraju glih o tem premišljeval. Želio sam im vidjeti i želio sam im povedati resnicu u obraz. Žao mi je da ih nije bilo, to se pravi, dobro su vidjeli da je danas predstavitev. Vem po cesti ko me pozdravljaju po 20. leti, prvič isprašuje za moju knjigu, jer se bojujući slučajno nisu žigosani notar u te knjigi. Ne? Še jedna zanimljiva primerjava mogoče same knjige. Zločinci, ki so storili zločin v Srebrenici, kjer ste vi izgubili veliko svojih sorodnikov, in zločinci, ki so storili zločin po mnogih povojnih grobiščih v Sloveniji, torej leta 45 po Srebrenici, 95. se še vedno svobodno sprehajajo po tem našem ljubem svetu. To je najbolj boleče za ta narod, za te ljudi. Tle je, bih rekao, jedno drugo obdobje, Titovo obdobje, teklo, da se skrivali, predavali po učilnicah, imali dobre pokojnine i smo im verili. Ne? Tisti Srebrenice bolj poznamo. Ne? Del njih je, bih rekao, zaprt simbolično, drugi del tisti koji je klao, ko se je življio, ne odgovara nobene. Ševedno se sprehaja po Srebrenici, ševedno je ta narod, bih rekao, tako zatiran, zaničevan. Mislim, set, ostanem brez besed, preprosto, ostanem brez besed, jer oni su tamo i oni ubijaju psihično te ženske, te reveže ko su še ostali, ko su izgubili sve svoje najbliže. Da. Podobno se pa dogajalo vseh 60-70 let u Sloveniji. Apsolutno, apsolutno se strinjam. To se pravi, u Sloveniji ista reč, dan danas se vidi da su njihove korenine še vedno moćne, ne? To kaže slika tega stanja u kakvim smo danas. Ne? Ko nekateri še vedno ne morejo priznati, da se je po drugi svetovni vojni na več kot 600 množičnih grobiščih zgodil zločin, za katerega ni še nihče odgovarjal. Pred gradičem Trbovljah so v soboto 7. septembra zasavski rogisti in lovski pevski zbor oznanili začetek prireditve imenovane Srednjeveški dan v Trbovljah. Izpred gradiča so potem nastopajoči in nekaj obiskovalcev odšli v mestni park, kjer se je zanimiva in pestra prireditev nadaljevala. Na ploščadi parka so nastopile različne kulturne skupine, na stojnicah po parku pa so posamezniki in tudi skupine prikazali, s čim se ukvarjajo. Organizacija tega dne je bila v rokah članic in članov turističnega društva Trbovlje. Skupina Liki iz Kisovca bo kmalu proslavila svojo 5. obletnico. Leto so ustvarjali v Štanjelu, slikovitem mestecu, kjer med starodavnimi kamni še vedno živi duh preteklosti. Člani skupine slikajo tihožitja, krajine, akte in tem uživajo. O tem pričajo podobe in barvni odtenki z občasnimi dramatičnimi prikazi, ki pa so kljub temu prežeti z veliko optimizma. Poleg slikarskih del 13 avtorjev so v Delavskem domu Zagorje na ogled postavljene tudi fotografije Milana Amona s predvsem dokumentarno in Jožef Lisek z umetniško vsebino Ujetega trenutka. Kulturni program so na otvoritvi popestrili člani skupine Koala Voice, prisotne pa je pozdravila vodja skupine Berta Juvan, ki se je tudi zahvalila vsem sodelujočim avtorjem. Prijazno se je odzvala našem povabilu in za nas spregovorila nekaj besed.
Vaša skupina Lik iz Kisovca je danes odprla tukaj likovno razstavo. Nam lahko poveste nekaj vtisov? Po dolgem času smo se zopet lahko predstavili v Zagorju v Delavskem domu, za kar smo zelo veseli, ker drugače smo razstavljali v Domu kulture v Kisovcu, ki pa do zdaj še ni bil najbolj primeren za takšne stvari. No? Upajmo, da zdaj, ko se dvorana ureja, da bo veliko bolje. No, danes je na razstavo prišlo kar veliko ljudi, tako da smo zelo zadovoljni. Tudi ocene slikark in slik, ki so razstavljene, so zelo ugodne, lepe. Kmalu pa boste imeli svojo peto obletnico, ki jo pripravljate v Kisovcu. Ja, to bomo vsako leto decembra pripravimo razstavo, takšno pregledno, kaj smo počeli skozi leto. In letos je še posebno, bo še posebno zanimivo, ker bo to peta obletnica in tako jo bomo tudi proslavili. No. 11. septembra je bila v prostorih Regionalnega centra za razvoj Zagorju odprta razširjena stalna postavitev likovnih del akademskega slikarja Nikolaja Bera. Najbolj prepoznavnim slikarjevim motivom, kakršni so nanizani v stopniščnem mozaiku in motivom, kot so portreti rudarjev in rudniški prizori, je bilo dodanih 14 postaj križevega pota. Umetnik je v svojih delih poskušal biti brez zavor, niti najmanj ni želel brzati svojih občutkov, temveč jih je skušal čim bolj neposredno izraziti na najbolj učinkovit način. Slikarja in njegovo najnovejše delo je predstavil odličen poznavalec ustvarjalnosti Nikolaja Bera, akademik profesor dr. Milče Komel. Nikolaj Ber pa impresije in videnje svojega dela podelil z nami. Kaj je vplivalo na vas, da se odločite prav za to tematiko? Skratka, križev pot poznam že od študijskih let, ne? In to so delali tudi veliki slikarji. Ne. Edino pri nas, ker jaz nisem iz te vere, ga ni. Ne. Ampak gospod tukaj v RCR-u je doma iz jedne vasi, ko imajo gor, popravljajo cerkev. Ne. In tam bi skoraj bilo treba, pa je križev pot. In jaz sem bil tam in sem zbral kake, da ne bile prevelike, ali ne vem, ampak sem se malo poglobil v te reči, kako so drugi delali. Poleg pomurskih, knapovskih, se zdaj vse bolj ukvarjate tudi z religioznimi motivi. Je zato potrebno posebno vzdušje, navdih? Ne, ni treba, ker jaz ne vem, religija je tako, kot jo nekdo pač pojmuje. Ne, eni vidijo religijo v polju, v vsem, eni pa ne. Ne. In jaz ne vem, mogoče je tudi, nisem pa ne vem, kak kompetenten za te zadeve. Ne. Jaz sem le naredil po svoje, križev pot ima. Torej, to je ena taka standardna zadeva, ki jo skoraj vsak človek da skosne. Zdaj, tu pa tam je neka stvar bolj grozna, jo tudi napihnejo ali pa ne. So pa tudi taki križevi poti, ki o njih niti ne vemo, nekje delež stran, ki niti ne vemo ljudje, kaj prenaša. Ne. Pa mislite, da je takšnih dogodkov, kot je današnji v Zasavju, dovolj? Ne, tega ni dovolj. Torej, kot jaz sem zelo vesel, da je tukaj ena resna, se ni galerija, ampak je prostor, kjer lahko razstavljaš. Ne. Sej, ne morem reči, da Delavski dom ni ali pa nasprot hiša, da ni, ampak tam je le še nekaj drugega. In jaz sem vesel, da lahko človek vidi, tudi jaz sam vidim svoje stvari, ker jih drugače doma imam nekje zložene in tist je pa skoraj izgubljena zadeva. Ne. In tukaj pa vidim, ko je razstavljen in sem vesel, da se vidi. Ne. Si kot slikar želite tudi kakšne nove tematike, nove tehnike?
Ne, slikarji to zmeri delamo, ker za slikarje je značilno, da ne sme torej, dan miniti brez, da nekaj ne čečkaš ali nekaj ne greš vsaj v atelje ali tam, kjer delaš. To se kar poraja in cela zadeva je pravzaprav no, malo je hecna stvar, ker slikari so taki individualisti ne? In velikrat po sebi praskajo, da kaj pride ven, ampak cela zadeva se verjetno tiče tudi drugih polj, ker človek ni izoliran tako. Funšterc, festival zasavske kulinarike 2013, je nadaljevanje uspešne zgodbe, ki so jo v hrastniškem društvu Rast pričeli graditi leta 2011. Želeli so ohraniti tradicionalno zasavsko kulinariko, promocija le-te med mlajšimi generacijami in hkrati pripraviti največjo enodnevno turistično prireditev v Zasavju. To jim je tudi uspelo. Projekt je zasnovan kot druženje in sproščeno tekmovanje med ekipami. Tekmuje se v pripravi funšterca in krumpantoča, dveh tradicionalnih zasavskih jedi. Prireditev je bila tudi to soboto zelo dobro obiskana, organizatorji pa so poskrbeli za pester in raznolik program. Tako so lahko obiskovalci spremljali tekmovanje skupin, ki so pripravljale funšterc in krumpantoč. Otroci so se lahko zabavali v različnih otroških delavnicah, se nasmejali gledališki skupini iz Čeč, uživali ob hrastniški godbi in prisluhnili skupini lajnarjev, ki jim lahko prisluhnete. Več pa v tej in naslednji oddaji 7, ko bomo objavili še nekaj pogovorov z organizatorji in udeleženci. Zgodbice o prijazni in posrečeni Pujsi in Andreju Mikcu lahko prebiramo že več kot 10 let. Leto se je šla prenovljena izdaja prve knjige, prav pred kratkim pa knjiga povsem novih zgodbic. Adi Smolar je zgodbice objavljal tudi reviji Petka, katere odgovorni urednik je bil dr. Miha Kos. Urednikov oče Božo Kos je za zgodbice o Pujsi prispeval tudi ilustracije. In te krasijo knjige tudi sedaj. Navdiha in ideje za zgodbice Adiju ne zmanjka. Svojo tenkočutnostjo zaznava svet okoli sebe in ga pretaplja otroški pogled, katerega spretno zakrije malo vzgojnega, malo hudomušnega in veliko povsem življenjskega občutka za odnose med prebivalci našega planeta. Druga knjiga tako nosi naslov Pujsina reševalna akcija in druge zgodbe. Sprehod po zgodbah, če jih beremo lepo po vrsti, pričnemo s Pujsinim rojstnim dnevom in Marjetico. Beremo o tem, kako je, če v hišo pride dojenček, pa v praznikih, počitnicah in lastovkah, ki ob koncu poletja poletijo daleč na jug. Adi Smolar piše tudi o darilih, takih, ki si jih podarjamo ljudje, in tistih, ki nam jih podarja narava, na primer o snegu. Knjigo novih zgodb konča z reševalno akcijo, kajti Pujsi je mar do ostalih živali in snegu in mrazu je potrebno zanje poskrbeti. Andrej Migec, ki je čuteč fant, takoj stopi v akcijo in reševanje se lahko začne. Knjige o Pujsi in Andreju Mikcu izhajajo pri založbi Literarni val in so pomemben prispevek domače kakovostne literature za otroke. Pri Literarnem valu načrtujejo izdajo še dveh zbirk Adijevih zgodbic, ki jih komaj čakamo. Končno smo tudi v slovenskem jeziku dobili prevod avtobiografskega dela z naslovom Trenutek življenju drugega. To obujanje svoje preteklosti je znameniti koreograf in baletni plesalec Maurice Bear napisal že leta 1979. Založbi Modrijan pa so se letos odločili izdati delo v prevodu Marjana Polanca.
V spremni besedi, ki jo je zapisal Henrik Neubauer, izvemo tudi nekaj več o resnično zasebnem življenju, ki ga Bear nerad omenja. Sicer nas svojo zgodbo popeljejo otroštvo in skozi mladost in le tu in tam lahko pozoren bralec zasledi namige na razvoj njegove homoseksualnosti. Konec 70-ih to ni bila ravno tema, ki bi večini ne predstavljala zagat, kot je morda v zahodnem svetu sedaj. Bear nas popelje skozi spremembo svojega priimka, odnose z očetom, slavnim filozofom Gastonom Bergerjem in nežno mamino dušo, ki ga je vse prehitro pri 7 letih zapustila. Bolehen deček z afriškimi koreninami po svoji prababici je imel močno voljo do dela, vztrajnost, kakršne ne najdeš povsod in veliko mero domišljije. Vse to, ter tudi časi druge svetovne vojne, rojen je bil namreč leta 1927, so mu dali neomajno voljo do ustvarjanja. V njegovi glavi so se rojevali baleti drug za drugim. Še preden je bil en končan, je že moral nastajati naslednji. Vedno ni bilo lahko. Prišli so tako uspehi, kot tudi porazi. Kritike so ga marsikdaj razcefrale na koščke, a Bear je ustrajal in pridobil mnoga priznanja, nagrade, pohvale. V spominih, ki jih torej predstavljamo, se tudi občuti njegova filozofska izobrazba. Piše na trenutke zasanjano, na to hitro, kot da bi ga tok časa prehitel za nekaj let. Njegovemu delu kot plesnemu mojstru in ustvarjalcu novega v tej umetnosti, pa tudi pisatelju, velja velik poklon. To pa je tudi vse za nocoj. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje tudi prihodnič. Kdo pravi, da ni fleksa po 50-em? Investicijsko zavarovanje Fleks za odrasle. Lahko do konca meseca sklenete s posebnimi ugodnostmi. Fleks za odrasle iz Zavarovalnice Triglav.